spletne strani predstavitvene, na recimo Arnesu, ali pa tudi recimo na neki univerzi, ne, je ta ista predstavitev na tej spletni strani, se bo ta predstavitev prej našla prek nekih standardnih iskalnikov, kot so Google in Yahoo. Kaj je razlog za to? Tukaj gre za neko čisto neprimerljivo razmerje. In sicer prost razlog za to je to, da velike inštitucije svetovne vzpostavljajo linke, ne, povezave do tega stopišča.